dobrodošli u otvoritvi devetih argonautskih dni. Mora Boži, pada sit, ljubi moj je pozan spit, ja spa čakam, ker ga ljubim. Šla bom do njegovih vrat, prav se odgovore iskat, grim ga vprašat, ker ga ljubi. Torej, jaz mislim, da to pomeni, da so argonauti že praktično tamle zade in da jih lahko pričakujemo vsak moment. Kar pomeni, nadaljujmo z otvoritvijo, pridružili se nam bojo. Argonautov ni, pričakujemo jih vsak trenutek, ne vem. A to morda pomeni, da prihajajo? To morda pomeni, da so argonauti končno tu. Bi kar povabil na oder gospoda veleposlanika države Grške pri nas, gospoda Karalambusa Kristopulosa in seveda vrhniškega župana, gospoda Vinka Tomšiča. Zelo sem srečen, da, da mesto Vrhnika in Vrhničani negujejo eno od najznamenitejših epizod grške mitologije. Želim vam veliko veselja in zabave in da se uspešno sodelovanje med našima državama nadaljuje tudi v prihodnje. Dragi prijatelji, veselite se in uživajte. Hvala lepa. Še enkrat prisrčno dobrodošli in še oba dni, da se tukaj srečujemo na tih prireditvah. Hvala lepa. Tem so argonautski dnevi uradno odprti. Dobro večer, drage gledalke, cenjeni gledalci. Lep pozdrav še iz nočne Vrhnike. Zdaj ste si ogledali otvoritev argonautskih dnevov na Vrhniki, ki so že devete tradicionalne. Prepričan pa sem, da tale slika pozno začer, ko se počasi pa vendarle ustrajno še vedno nabirajo vsi tisti, ki bi se takoli drugače radi odeležili teh večerov, ki so pravzaprav neka simpatična rdeča nit dogajanja, uvertura v poletno dogajanje na Vrhniki, na kar treh različnih odrih, pa seveda tudi nekaj vmes se dogajajo najrazličnejše gledališke skupine, glasbene skupine so prišle. Tako da videli smo ognjemet pred nekaj trenutki, prepričan pa sem, da si boste del tega utripa lahko zabeležili tudi s pomočjo naše kamere. Stoletje manj in tako je nastala ledena doba. Kot nam je znano, po zimi ne raste nič. In tako je začela primankovati hrana. Takole z menoj pa je v tem trenutku že umetniški vodja celotnega dogajanja, Uroš Jereb. Dobro večer, želim zadovoljni z obiskom. Ja, seveda, vse tako, ker mislim, da sami je obisk in pa tako vidimo si, da je nenormalno. Res smo zadovoljni s tem obiskom. Kakšni so bili kriteriji, na kakšen način ste se odločili, kdo bo lahko nastopal na enem od teh odrov? Naš moto je vedno, da dva nivoja gremo. Na eni strani hočemo predstaviti
odmetnike Vrhnike, ki proizvajajo, so izhajali iz mesta našega Vrhnike in se proizvajajo na ven. In pa na drugi strani hočemo približati umetnike, ki so širše znani. Lih dobro slišimo Ana Popedan, umetniki, ki pa bi radi Vrhničanom mi predstavili jasne in temeljite. No, mogoče še eno vprašanje, glede na to, da pri organizaciji takih prireditev vedno težko usklajevati termine, se dogovarjati, kdaj bo nastopil, kdo je bilo težko uskladiti vse dogodke, ki se dogajajo, kar nekaj jih je, koliko skupaj? Mislim, da s pomočjo večjih organizacij in pa soorganizatorjev smo v to le uspeli, brez neke dobre ekipe pa vsekakor ne gre, tako da sam jaz verjetno ne bi mogel potem nič narediti. Koliko skupin nastopa? Vse skupaj nastopa 17 različnih skupin, kar se tiče koncertnih skupin, gledališč in pa telih plesalcev, tako da mislim pestra izbira za vsakogar. Na tega ognja ne bova povezovala s kakšnimi olimpijskimi igrami, ampak naslednje leto še več nastopov verjetno. Ja, upamo in si srčno želimo to. Hvala lepa za pogovor. Ste zadovoljni? Ja, seveda smo zadovoljni. Na 9 zaporedoma argonavtskih dnevih je veliko ljudi prisotnih, zadovoljni smo s tem začetkom, pričakujemo pa jutri in po jutrišnjem še več. Seveda pa vas je svojim obiskom počastil tudi grški veleposlanik, za kakšen način sodelovanja gre? Ja, danes smo ponovno imeli v gosteh grškega veleposlanika, dogovarjali smo se, ponudil nam je pomoč pri organizaciji sami in tudi pri z nasveti, ki jih bomo lahko dobili tudi z grške strani, kako so dejansko ti argonauti po njihovem izgledali. Mogoče za vprašanje, ko sem spremljal samo prireditev, zanimivo je, ljudje si lahko sami izberajo prizorišče, kateremu bodo sledili. Za različne vrste, tipe predstavitev gre, pravzaprav nastopov gre, tukaj slišimo Ano Popedan, če se namotim. Seveda pa, odkot ideja? Ideja je nastala pri mladih članih turističnega društva, želeli so si nekaj novega, to je njihovo, mi smo pristopili k temu, podpiramo to in vidimo, da je to dobra stvar. Kam vršajo argonavtski dnevi Vrhnikov v smislu turističnega dogajanja? No, argonavtski dnevi so sigurno popestrili dogajanje tukaj v tem koncu, ne samo na Vrhniki, tudi širši okolici. Trudimo se, da postanemo še večja prireditev, še bolj prepoznavna in v naslednjem letu, ko bomo imeli 10 argonavtske dneve, lahko zagotovim, da bo to še boljše kot zdaj. Pa poglejmo sedaj prostovoljce in prostovoljke, ki menijo, da poznajo pravilen odgovor. Torej, gospod, ki se ni bril že dalj časa. Veliki šampion na konju, Miroslav Cerar. Miroslav Cerar je seveda pravilen odgovor. Čimenega, kmenega napitka, pripravljeni? Prej? Gospodič,
hecam se, gospodična, bil je Damjan Fras iz Čupo. Ne, res je, Primož Peter, ki je pravilno odgovor. Ja, seveda. Lego, mislim. Prehiter se pustite, gospodična. Jaz vam pivam, vi pa hiter telefonsko strecete, prite sem. Kokke na travi je pravilno odgovor in gospod, po novem ste lasnik. Vi to, kaj je zadev, gospod? Kaj je narodno? To ne sme biti na TV piki, prosim. Tako, ko pa stara mama nisa vedel, da je star fotelj že nekaj cajta mrtv, pa je ta krč poril. Moram povedati, da človek, ki je že cajta mrtv, ta krč prime, če je takole na pleh, pa skrčen, da se sploh ne more iztegniti. Ali pa če kakšno staro rok drži, ne more več spustiti, a ne? In tako, stara mama nisem vedel, da je star fotr že nekaj cajta mrtv, a je pa lih tak krč za roke za hrabo, tako da ni mogel več stare mame spustiti, ja. Smo mogli pa kar oba pokopati. Sem je fajmašte rekel, da ni nič hudega, če smo oba pokopali. Vse sta si tako ali pa tako, pri prvo obljubila zve slaba da hroba. Programu prvega dne argonavtskih dnevov, pa naslednji dan ni bil čas za spanje. Že na vse zgode so nas prebudila simpatična dekleta, ki so se v družbi vrhniškega pihalnega orkestra kot mažoretke sprehodile po ulicah Vrhnike. Takoj zatem pa revija folklornih skupin in sicer Sveta Trojica pri Lenartu, Rožmarin iz Vnanih goric in Klasko Rjul in Ligojna. Bilo je kaj videti. Najmlajše je bilo poskrbljeno. Čarovnik Rado je čaral in poskrbel za to, da so otroci izvedeli za tiste prave čarovniške skrivnosti. Seveda pa so nekateri segli kar po mikrofonu in preprosto zapeli. Pa so se lahko udeleženci na Vrhniki pomerili tudi v najelegantnejšem športu, tenisu. In glede na zavzetost, s katero so igrali, vam lahko obljubimo, da se srečajo tudi prihodnje leto. Pored balonov za dve osebi. Ej,
Prvenstva državnega v letenju s toplozračnimi baloni. Dobrodošli na Vrhniki. Najstarejša človekova želja je zagotovo skrita v tem, da bi bili čim bližje zvezdam. Na udeleženci 10. odprtega državnega prvenstva v letenju s toplozračnimi baloni Vrhnika 2001 so temu cilju zelo, zelo blizu. No, kaj vse so počeli in kako izgleda Vrhnika iz zraka, si lahko pogledate v naslednjih nekaj trenutkih. Poskrbljeno z najbolj vročo glasbo. Nastopil je Sebastian, Klemen, tu so bili tudi Kingston in Bigfoot Mama, da o ognjemetu, ki je poskrbel za romantični zaključek večera, sploh ne bi zanimljiv. Thank you.
da se jemlje bogatim in daje revnim, vemo, in da je zato skrbel Robin Hood tudi. No, da pa so v viteško-lokostrelskem redu z gradu Bistra poskrbeli za to, da so se lahko v lokostrelskih veščinah pomerili čisto vsi in to brezplačno od tistih najmlajših do najstarejših in seveda, da so člani viteško-lokostrelskega reda poskrbeli za to v srednjeveških kostumih in demonstrirali streljanje z lokom in s tem animirali obiskovalce, tudi ne gre izgubljati besed. Poglejte, kako so se odrezali. Za vse lokostrelske navdušence na gradu Bistra pa sta seveda poskrbela za dodatno stimulacijo in presenečenje dva, ki ste se preizkusila v pravem načinu. Celotna Vrhnika in njena okolica so poskrbeli tudi v Tehniškem muzeju Bistra. Pripravili so multimedijsko predstavitev in seveda tudi javno vodstvo po zbirkah Tehniškega muzeja Bistra pod naslovom Ribe in rek v Sloveniji. So pripravili dan odprtih vrat. Za vse tiste, ki jih njihove kolekcije zanimajo, so se potrudili in pripravili res tisto najbolj vroče, kar lahko ponudijo obiskovalcem na ogled. Prepričani pa smo, da ste nad njimi navdušeni še toliko bolj tudi zaradi Nuše Derenda in njenih vročih usnjenih oblačil. Med najbolj atraktivne točke dogajanja na Argonavtskih dnevov sodi zagotovo 9 Martinov. In to nenavadnih Martinov, Karpanovih Martinov. Ravno v prvi igri so se namreč tekmovalci odločili za to, da nalagajo vreče soli na Karpanovo kobilo. In ne vam povem samo podatek, da že kobilica tehta 50 kg. Dodatne vreče, ki so jih nalagali, pa so prihajale tudi do številke 80. Skupaj torej okoli 130 kg. V tej igri pa morajo tekmovalci med tekom prenesti 2 kosa lipovega lesa za izdelavo Karpanovega kija, seveda po točno določeni progi. Eden od kosov 50 kg, skupaj 100. Thank you.
biti 40 kg, ki ni kar tako. Če pa ga dviguješ celo minuto, razmislite sami. Takim kerlcem, kot so naši Martini, tudi dež ne pride do živega. Kolikšna pa je teža teh sodov, pa tudi vedat noče. Eni zadržimo v roki ščepec soli, drugi pa kar 12 kg škatle soli in to z iztegnenimi rokami kar nekaj časa. Tradicionalno tekmovanje barmenov za pokal Argonavtski dnevi v gostilni in pizzeriji Botor je tudi letos s svojimi kolegi pripravil svetovni prvak med barmeni Aleš Ogrin. Kaj vse se je dogajalo in na kaj so bili posebej pozorni sodniki, pa so videli vsi zbrani, ki so seveda rezultate lahko tudi poizkusili. Sponzor Alajdo Mek je poskrbel tudi za dodatke, za bolsove likere, glukura so. Tekmovalci imajo 7 minut časa za pripravo 6 napitkov, enakih. Če poliva, če se mu poliva iz steklenice, če je preveč, če je previsok ali premajken nivo v kozarcih. Urejenost pri dekoriranju, če se prijema ščipalka. Skupni tis barmana, kako deluje kot oseba, barman mora biti uglajen. Poleg tega, da zna stres, ko priprav koktel, mora tudi znati z gosti, poznati svoj kraj, se primerno obnašati. Se izogibati pijačevanju, sploh pa kajenju na delovnem mestu. Torej vse to gost opazuje. In jasno, časovna omejitev. Torej, barman in barmanke, kdo ve? Hvala. Hvala. Zelo simpatični, če bi pa še kakšen aplav znali za naše mojstre. Mojstega gotovstva je nekaj. Zdravljamo je končal. Nas, tudi Saša. Zdravljamo je. Barmanov, starejših barmanov, bi radi direktorju tekmovanja Alešu Grinu izročili šop cvetja. Hvala za aplavz. Muzika.
gosti našega šampiona na freestylu. Aleš, super. Super. Oziroma skupni zmagovalec Manioni! In Manja je tudi skupni zmagovalec tretjega festivala v Mešanju Bački Manjač! Manjači stranja! Vidimo se zopet druga leta pod istem času. Zamenjamo samo letnico. Tukaj v pizzeriji Boter, na Vrhniki, na četrtem odprtem oziroma upam festivalu v mešanju barskih pijač. 10. maja 1876 se je torej v tej hiši rodil Ivan Cankar. Zagotovo eden od vzrokov, zakaj obiskujemo Vrhniko. No, tem vzrokom dodajamo tudi argonavtske dneve, ki so številnimi prireditvami v zadnjem tednu zaznamovale prav te argonavtske, devete argonavtske dneve. Izgovorov, ki vam jih predlagamo v tej oddaji in ponujemo v tej oddaji, je kar nekaj. Pripričan sem, da smo vas navdušili in da se boste pridružili tisti številni množici, ki bo na 10. jubilejnih argonavtskih dnevih zaznamovala cel teden. Bodite z nami, če ne pa, se veste, prihodnje leto ponovno na Vrhniki.